Sicher sem, no. Na, vsece.
Tule imam zapisnik, izvolite. Kar ste storila vaša otroka je nesprejemljivo, zato smo učitelji sklenili, da morajo nastopiti sankcije. No, zdaj pa še ti men. Če to ne bo zadostovalo, sledijo druge kazni. Kriva ljubezen in da so to taka leta, ampak uničevati šolski inventar je nesprejemljivo. Se bom doma pogovorila z Gaga. Zdaj pa res moram biti. Se opravičujem. Alinka! Gospod, podpis, prosim. Oprosti. Ne vem, kaj mi je. Malo sem... Nisem pričakovala, da se bo še kdaj videla. Ampak... Vidiš, kako se stvari obrne. Ker ne morem verjeti, da si to res ti. Mami! Kaj je ti tukaj? Nekaj je. Mislim, da smo nekaj. Ne, boste mislili. Gaja? Nikoli ne boš verjela, kaj se mi je zgodil. Kaj pa ti tukaj? No, čudovito, zdaj, ko smo vsi na kupu, se lahko v miru pogovorimo. Si končala s kukom? Ja. Ajde, krema. Ampak nismo še končali. Poglejte, se bomo doma pogovorili. Hvala. Hvala, Zuzka. Thank you.
naporna tale profesorca, kaj? Sem imel občutek, da sem še zmeraj dijak. Se vidimo jutri, ne? Me boš poklical? Da. Čau. Adijo. Lepo te je bilo spet videti. Hvala. Tebe tu. Glej, če se te bo zdelo, pokliči tako, kar rečeš. Ok. Bom. Adijo. Ja. Gremo. Ja, ja.